Mestna občina Novo mesto naj bi pogodbo razveljavila zaradi pomankljivega popisa del, pravi predsednik tankašnje skupnosti Anton Volko. Tako da zdaj ponovno teče spet izdelava projekta, tako da smo spet se pomaknili za 10 let nazaj. Gre za nevaren odsek, zato bi bila ureditev ceste nujna, dodaja. Glede na nesreče, ki jih beležimo že v letošnjem letu in so vsi udeleženci teh nesreč kamioni, ki vozijo odpadke na deponijo, si želimo samo normalnega cestišča s pločnikom. Obnovo ceste smo imeli letos v načrtu, a se je zapletlo pri samem projektu, odgovarja novomeški župan. Kajti v tem času od leta 2001 pa do danes so se predpisi izjemno spremenili in zato smo morali celoten projekt prenoviti oziroma ga revidirati, tako da zdaj ravno v tem obdobju tečejo te aktivnosti na spremembi oziroma dopolnitvi tega projekta za pridobitev vseh ustreznih dovoljenj. Za most tako že iščejo izvajalca del. Če ne bo pritožb, naj bi obnova stekla septembra. Glede na cesto, ki pa poteka od Brusnic proti Leskovcu, pa je zadeva nekoliko bolj zakomplicirana, kajti tukaj so določena lastniška razmerja še nerešena, treh lastnikov in pričakujemo od njih tudi služnostne pogodbe. Če bo vse steklo po načrtih, bodo cesto začeli obnavljati še letos, dodaja. Projekt, ki ga v celoti financira občina, je sicer vreden okrog 450 tisočakov.